Aluminij igral svojo prvo domačo tekmo v prvi ligi letošnje sezone in tokrat je pričakal Celje. Dve tekmi in dva poraza ter brez gola je premalo za dobro ceno v prvem delu prvenstva. Tole je že prvi napad za Aluminij, poskušal je Vezjak in obramba Kotnika. Potem pa že velika priložnost za Celjane, Podlogar je bil v izjemni priložnosti, a tokrat zgrešil vrata. Še napad za Grofe, tokrat je poskušal Čirjak, ampak pravočasno je gol zapustil Jan Žikovič. Priložnost za Roberta Kureža, ki je bil pred golom za Aluminij. To je bila priložnost, ki je splavala po vodi, potem pa še napad za Celjane, 29. minuta. Žiga Kos je našel Irfana Hačiča, ki je zadel za prednost Celja, nič proti ena v 29. minuti. Lep napad Celjanov, Kos proti Hačiču, ki je zadel prazno mrežo. Potem še zadnja minuta prvega polčasa in priložnost za domače, žoga na drugo vratnico in prvi gol v letošnje sezone tudi za Aluminij. Na drugi vratnici je bil najspretnejši Lovro Zeba, ki je poskrbel za izenačenje na 1-1. Podaja Vrbanca, Zeba pa je podstavil glavo in izenačil. Drugi polčas in prvi napad za goste, to je bil izjemen gol Irfana Hadžića, podal je Podlogar in 2-1 za Celje. Bosanec, ki je prišel pred letom v Celje, je tokrat zabil še svoj drugi gol na tekmi in zabil prva dva v letošnji sezoni prve lige. Kmalu pa že nov gol tudi za Aluminij in že v naslednji minuti je Kureš močno meril daleč in poskrbel za izenačenje. Tekla je 49. minuta. Izjemen strel Kureža in nemočen tokrat Matic Kotnik. 53. minuta in še en gol, tokrat izjemen začetek tega drugega polčasa, 3 goli v 8 minutah, to je bil strel Čirjaka, izjemen zaključek Čirjaka po podaji Glavaša in Celjani so spet vodili 3-2. Še napad za domače Kidričane, tokrat je streljal Škoflek in na pravem mestu gostujoči vratar Kotnik, izjemna priložnost za Škofleka je to bila. Napad Celjano in strel Čirjaka, ki je tokrat iz ugodnega položaja zgrešil vrata. Na to pa nadaljevanje priložnosti, izjemna za Celjane za četrti gol. Sam pred vrati je bil Glavaš, ki pa je tokrat meril mimo gola. Tudi Aluminij je imel priložnost za izenačenje, tokrat lepo pregravanje in samostojna akcija Bizjaka in odlična obramba Kotnika, ki je žogo odbil kot. Kot zadnji pa so zapretili Celjani, to je bila kombinacija za nogometaše Celja. Pungaršek je podal in pred vrati je bil Marin Glavaš, ki je poskrbel za končnih 2-4. Lepa kombinacija Grofov in še četrti gol v mreži domačega vratarja Jan Žekoviča. S tem golom je bila tekma tudi odločena, golo več ni bilo in Celjani so zabeležili še drugo zmago v letošnjem prvenstvu. Danas, kaj ne rečem, naša tekma, premagali smo sami sebe. Definitivno v prvem polčasu smo bili enako vredni, nič nisu bili oni boljši od nas, mogoče še celo malo boljši v sami igri. To, kaj pa smo mi počeli v drugem polčasu, kakšne zadetke smo dobijali, drugi gol, pa se vrnemo na dva, pa naspijemo spet na tretjem golu isto napako, pa spet četrti gol, spet isto napaka, mislim, da to ne možeš ti tekma, niti srečanje, da se drugo kot porasti ne zaslužiš po takih napakah, ki gre iz ena napake v drugo napako in to so vse napake, ki so istega načina, tada definitivno to ni bilo nič podobno v drugem polčasu. Pa seveda, mislim, ko daš 4 gole, pa še imaš še priložnost, da daš 4, potem razmišljaš o tem, ampak jaz bi rekel, da je prvi polčas tak izenačen, čeprav se mi zdi, smo mi imeli več priložnost, potem v drugi polovici prvega polčasa se je Aluminij zbudil, je tudi zadev imel nekaj priložnosti, takšen je bil prvi polčas, drug polčas smo pa mi bili absolutno boljša ekipa in je bilo samo vprašanje časa, kdaj še bomo dali kakšen gol, jaz bi svojim igralcem čestitil na eni rutinski zmagi in dobro je 3 tekme, 6 točk,
moramo biti mirni, delovni. Še enkrat so danes ti mladi pokazali, da jim je treba zaupati, treba biti tudi potrpežljiv, so kakšne napake, ampak na koncu štejejo točke. Se pravi, dosegli smo 4 zadetke v Kidričevem, Aluminij je vseeno zelo dobra ekipa in vse ekipe bodo imele probleme z njim, tako da sem zelo zadovoljen s to zmago.